Danes v novicah med drugim. Novomeški Lions klub predal največjo donacijo do zdaj. V Mirni peči bodo začeli urejati stanovanjsko cono. Parada učenja v Črnomlju. Lep pozdrav! Začenjamo z lepim dejanjem, veliko dobrodelno potezo. Za družino Stupar iz Stopič je danes poseben dan. Razveselili so se namreč donacije Lions kluba Novo mesto. Hišno dvigalo bo v veliko pomoč njihovemu 11-letnemu sinu Lovru, ki večino dneva preživi na invalidskem vozičku. 11-letni Lovro trpi za več boleznimi. Med drugim ima cerebralno paralizo 4. stopnje. Ima tudi pomešana kromosoma 7 in 18, ki sta postila posledice na celotnem telesu. Nastale so 4 delicije. Od teh 4 delicij je samo ena znana in še to je ena izmed 100 na svetu in to je Greigov sindrom. Zdaj, na njemu se pozna po večini na obrazu, na rokah, na nogah ta diagnoza. Čeprav ne govori, ogromno pove, če ga znamo poslušati, pravi njegova mama. Ima tudi izrazit okus za hrano in pijačo, dobro zna pokazati, koga si želi v svoji bližini in koga ne. Žal pa je prikovan na invalidski voziček, kar kroji vsak dan pri Stuparjevih. Pred ustavitvijo dvigala smo ga mogli 4-5 na dan nositi po stopnicah, se pravi po 30 stopnicah, tako da tudi mi dva nisva že več tako rosno mlada, vsako leto starejša. Se tudi že na nama pozna na križu in na vse povsod težave, tako da res nam to ogromno olajša vsak dan. Za pomoč so se obrnili na Lions klub Novo mesto, v katerem je padla odločitev, da podprejo vgradnjo hišnega dvigala. Ta projekt je največji, ki ga je v zgodovini Lions klub Novo mesto izvedel, tako organizacijsko, kot tudi zneskovno smo v bistvu tukaj morali zbrati moči in pa seveda tudi sponzorje, donatorje. Sodelovali so dva večja in več manjših podjetij, pa tudi številni posamezniki. Skupaj jim je uspelo izpeljati 36 000 evrov vreden projekt, za katerega je bilo treba urediti tudi veliko ustrezne dokumentacije, dodaja. Malo se je vse skupaj zavleklo, ampak danes lahko z veseljem ugotovimo, da dvigalo stoji, da se Lovro z njim vsakodnevno vozi, predvsem pa, da olajšamo, bom rekel, celotni družini ta težak vsak dan, ki bo na ta način vsaj malo lažji in malo prijetnejši. Lions klub Novo mesto sicer na Dolenjskem že več kot 27 let pomaga pomoči potrebnim. V tem času so izpeljali številne manjše projekte, pa tudi nekaj večjih. Po pred leti sprejetem občinskem podrobnem prostorskem načrtu bodo v Mirnopeški občini začeli urejati stanovanjsko cono nad postajo. Gre za dobrih 6 hektarjev celotnih površin, pri čemer jih bodo za stavbno gradnjo namenili več kot 4. Na tem območju bodo tako novi lastniki v prihodnje lahko zgradili 38 stanovanjskih enot. Povpraševanje po zemljiščih je izjemno, pojasnjuje direktorica občinske uprave Sonja Klemenc Križan, saj so območje že komasacijsko uredili. Ta čas teče projektiranje, pripravljajo dokumentacijo za pridobitev gradbenega dovoljenja. Nekako terminsko imamo rok, da bi do konca septembra dali za gradbeno dovoljenje na upravno enoto. S tem občina pripravlja kompleten teren za gradnjo javne infrastrukture, se pravi cestno, vodovodno, kanalizacijsko omrežje, javna razsvetljava. Optika je tako ali tako že na tem območju. Za v celoti komunalno opremljeno območje je zdaj ključno pridobiti vire, poudarja. Še nekaj služnosti oziroma stavbnih pravic pridobivamo, glede na to, da v času gradnje posegamo tudi na privat zemljišča. Vse parcele imajo zagotovljene oziroma bodo imele zagotovljene dostope, direktne dostope do javne infrastrukture. Glavna napajalna cesta pa bo šla iz smeri industrijske cone. Občina sicer že pripravlja odlok o komunalnem opremljanju, kar pomeni, da bo komunalni prispevek malce drugačen kot za splošno območje občine. Na UČ so ocenili, da vrednost celotne infrastrukture ocenjena na okoli 1,5 milijona
evrov. Seveda nikako ne bomo mogli bremeniti v celoti lastnikov zemljišč, ko bodo postavljali hiše, ker to pomeni zelo visok komunalni prispevek, ampak bo del stroškov morala pokrivati občina. Kaj pa cene parcel, velikih približno 1000 kvadratnih metrov, gibljajo se okoli 60 evrov na kvadratni meter. Vsekakor bodo novogradnje pomenile več prebivalcev, mladih družin. S tem se bodo povečale potrebe po predšolskem varstvu in občina že razmišlja o gradnji novega vrtca. Smo že spremenili območje nad obstoječo novo osnovno šolo Toneta Pavčka, imamo zagarantirano po prostorskem aktu območje za gradnjo, sedaj prej športnih objektov oziroma športnega parka, sedaj se spremembo OPN-ja pa tudi lokacijo za gradnjo novega vrtca. Trenutno v našem vrtcu začenjamo z 11 oddelki, vloge staršev pa nakazujejo, da bojo potrebe po varstvu otrok tudi med letom, tako da pričakujemo, da bomo med letom odprli 12. oddelek. Ta čas varujejo 188 otrok na dveh lokacijah. Na nov vrtec bodo morali še malo počakati. Namerava pa občina prihodnje leto začeti naložbo v stanovanjski coni. Gremo k posavski naložbi. Predstavniki občine Brežice in Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo so z izvajalcem del sklenili pogodbo za izvedbo rekonstrukcije dela ceste Čatež ob Savi – Mokrice. Gre za odsek v skupni dolžini dobrih 600 metrov s ciljem odprave nevarnosti zožitve v Podgračenem. Občina Brežice že praktično od izgradne avtoceste, kar pomeni, da že skoraj 20 let prizadeva, da bi se uredilo tudi zožitev v Podgračenem. Gre za precej nevaren in obremenjen odsek ceste, še posebej ob povečanem prometu in pogostih zastojih na avtocesti pred mejnim prehodom. Tu gre pač za eno zožitev, katero je precej nevarno v sredi vasi, zato nam je končno uspelo z direkcijo dogovoriti, da bo prišlo do sanacije tega področja, vključen z ureditvami v Podgračenem. Vrednost investicije je kar okoli 750 tisoč evrov in se predvideva praktično, da se začne gradnja že v letošnjem letu. Poleg razširitve ceste bodo zgradili še pločnike, uredili avtobusna postajališča, javno razsvetljavo, odvodnjavanje in ustrezno prilagodili tangirano infrastrukturo. Zdaj pa v dolenjsko prestolnico. Pred kratkim smo obiskali novomeški dom starejših občanov, v katerem je v zadnjem času zelo pestro. Istočasno namreč potekata dve naložbi. V domu so se lotili obnove podstrešja za namene fizio in delovne terapije. Ob tem pa gradijo tudi dnevni center in prostore za začasne namestitve. Dela potekajo skoraj po časovnem načrtu. Vedno so pa v gradbeništvu malenkostni zamiki, ampak računamo, da veliko ne bo, da bomo imeli že v naslednjem mesecu lahko otvoritev podstrešja. Dnevni center in prostori za začasne namestitve pa so po planu predvidene, da bodo zaključene do sredine leta 2023. Ob slabšanju epidemične slike še vedno budno spremljajo priporočila in navodila NIJZ-ja. Smo že navajeni tega, da prihajajo iz dneva v dan različna navodila, različni ukrepi. Skratka, tako kot sem dejala, mi praktično smo ves čas v toku tega dogajanja in nam smo že tega kar navajeni. Četrti val se jih še ni dotaknil. Za enkrat smo še, bi rekla, brez okužbe. Praktično smo ves čas izvajamo vse preventivne ukrepe, upoštevamo vsa navodila, ki prihajajo v dom in upamo, da bomo čim lažje prebrodili četrti val. Kar jim želimo, tudi mi. Okužbe s HPV so najpogostejše spolno prenosljive okužbe, ki jih lahko preprečimo z upoštevanjem načel varne in zdrave spolnosti ter tudi s cepljenjem. Čeprav običajno ne povzročajo težav, pa lahko te okužbe vplivajo na razvoj več vrst raka, ne le materničnega vratu. V Sloveniji že 12 let proti HPV cepijo deklice ob sistematičnem pregledu v 6. razredu, s tem šolskim letom pa tudi dečke.
Precepljenost se z leti postopoma dviguje, pravi šolska zdravnica Nives Hočevar. V šolskem letu 2019-20 je bila v Sloveniji 58-odstotna, v novomeški zdravstveni regiji pa je statistika malce slabša, med 40 in 50 odstotki. Pričakujem, da bomo cepljenje pozitivno sprejeli in če je ponujeno brez stroškov za starše, upam, da bo odločitev za cepljenje veliko tudi pri fantkih za HPV. Zakaj pa cepiti dečke proti okužbam s HPV, če te povzročajo raka materničnega vratu? HPV okužba povzroča rakave in predrakave spremembe moškega spolovila, zadnika, ustne votline grla, najpomembnejše in pravzaprav najpogostejše pa so virusne bradavice spolovil. Moški so tudi pomembni prenašalci virusa, dodaja. V Sloveniji smo sicer kar uspešni pri zmanjševanju bremena raka materničnega vratu, pri čemer gre velika zasluga presejalnemu programu Zora, ki teče že skoraj 20 let. In odkar teče ta program, se je v bistvu umrljivo zmanjšala za polovico. Je pa v bistvu cilj tega programa Zora, da vsaj 70% žensk v Sloveniji vsaj enkrat v 3 letih opravi preventivni pregled pri ginekologu z odvzemom brisa materničnega vratu. Znaki za predrakave spremembe so težko opazni, a če tudi ni posebnosti pri odzetem brisu, lahko nadaljna analiza pokaže drugače. V nadaljevanju pa se lahko pokažejo težave. Predvsem v smislu kakšnih izvencikličnih krvavitev, krvavitvah po spolnih odnosih, bolečina pri spolnih odnosih. Posebej pa poudarim, da morajo biti na krvavitve pozorne ženske po menopavzi. Popolne zaščite pred okužbo ni, so pa ključne varna spolnost, zaupanja vrednim partnerjem, menjava čim manj spolnih partnerjev v življenju in uporaba kondomov. Za konec pa v Belo krajino. Ob tednu vseživljenjskega učenja so na Črnomaljskem ziku pripravili tradicionalno parado učenja. Letos je pod sloganom Domovina je kultura učila o pomembnem kulturnem dogajanju na prvem osvobojenem ozemlju v Beli krajini leta 1944 in 1945. Nacionalni projekt, ki poteka v 16 mestih po državi, spodbuja vseživljenjsko učenje in širi znanje med vse generacije. In pa tudi recimo letos točno določena, torej Črnomaljska parada učenja spodbuja tudi torej znanje, vedenje torej o Črnomlju kot središču Slovenije leta 1944. O belokranjskem osvobojenem ozemlju kot pomembnem kulturnem središču, kjer so nastali zametki kasnejše domovine, so se obiskovalci seznanjali na različnih postojankah, tudi v prvi partizanski gimnaziji. Danes se piše 27. oktober 1944. Prva ura v slovenskem jeziku, kjer je tako naročil prvi ravnatelj dr. Jože Bevk. Govorimo svobodno slovensko. Člani gledališke skupine so pred knjižnico recitirali dela partizanskih pesnikov. Zbor so naredili v hiši na Ziku, in sicer Mateja Bora, Karol Veslovnik Juha, potem Otona Župančiča in tudi samo gospo Fani Ukič. Veš, poet, svoj dolg. Nimaš nič besed. Kaj zagrinjaš se v molk? Vrzi pesem v svet. Na osvobojenem ozemlju je delovala tudi partizanska godba. Spomine na njo so obujali črnomaljski godbeniki. Več ali manj zdaj poskušamo kake te partizanske koračnice odigrati. Probali bomo še čist na frišno neke komade, ki so bili pisani prav kot partizan številka 1, partizan številka 2, to pač na temo tega narodno-osvobodilnega boja. Potekale so še likovna, plesna in fotografska delavnica. Dogajanje pa je popestrila tudi tržnica dediščine in kulture. Danes se začenja Evropski teden mobilnosti. Letošnji slogan se glasi Živi zdravo, potuj trajnostno. Naj nam bo izziv, kakšen dan preživeti brez avtomobila. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!